Dragi prijatelji, Bog daj zdravja, sreče pa ogromno zavedanje. En opomnik. Tisti, ki ne more sprejeti, da je drug človek drugačen, v bistvu ne more sprejeti, da je on sam unikaten, ker ga je sistem, pa šolstvo, pa religija, pa starši, pa okolje prepričalo, da mora biti enak kot ostali. Jo, gledno, meni nima kape, tudi ti ne boš imel kape. Vsi to delajo, tudi ti to delaj. To so neki programi, v kateri smo se naučili, ampak na naravni zavesti, zavesti narave, pač v nekem zavedanju, ki je v nas, pa se mi zavedamo, da je vsak različen in da je ok, da je vsak različen, ker ravno zaradi tega je vse pisano. In kdor ne more sprejeti drugega človeka, takega kot je, pomeni, da sam ne more pri sebi sprejeti svoje unikatnosti. Torej, tisti, ki spreminja drugega človeka, si želi sebe spremeniti, ampak ne more. In ker ne more sebe spremeniti, se ukvarja z drugimi ljudmi, ker misli, da je to lažje. Sami pa vemo, dragi prijatelji, da je drugega spremeniti, ne da je to nekaj najtežjega, ampak to je nemogoče. Težko je sebe spremeniti, drugega pa ne mogoče. Zato je veliko lažje sprejeti, recimo jaz sem si govoril en stavek, ja, jaz sem pač taki. Se spomnim, ko sem delal na pumpi, pa mi je nekdo rekel, Matjaž, kaj ti to tak delaš, če vsi to tak delamo, čeprav je bilo vse ok, recimo kak sem, na kak način sem prodajal tiste čokoladice. Pa sem rekel, ja, jaz pač to tak prodajam. Matjaž, zakaj ti avto pereš tak, če ga pa mi tak peremo, čeprav je bilo vse ok. Ja, jaz pač to tak perem. Zakaj ti držiš vap tak, če ga mi vsi tak držimo? Ja, jaz pač to tak držim. In to mi je dalo neko moč, pa zavedanje, ker sem se, samega sebe sem pomiril s tem stavkom, zato vam priporočam, da tudi sami uporabljate ta stavek. Ja, jaz pač tak naredim. In za drugega, ja, on je pač taki. In večkrat, ko si človek to ponovi, bolj si svobodni. Zakaj? Ker dovoliš, da je drugi to, kar je, pa sebi dovoliš, da si to, kar čutiš. Če jaz čutim, da zdaj moram spati, bom šel spati, ne glede na to, da mi je nekdo celo življenje govoril, ja, čez dan pa spijo samo lenuhi, biti lenuh pa je nekaj slabega. Jaz danes vem, da sem si mogel vse definicije spremeniti, da danes lahko samega sebe pomirim. Len je nekdo, ki mora delati nekaj, kaj nima rad. Če ti imaš rad, ne vem, šport, pa se ukvarjaš športom, pa ti si lahko imaš vročino, lahko si bolan, lahko si lačen, lahko si zaspan, ti bo šel to delati. Zakaj? Ker imaš to rad. Torej, lenoba ni nič druga, kot da je okolje prisililo tega človeka, da počne nekaj, kar ne rad počne. To je to. To je za danes vse. Lepo se imejte, dragi prijatelji. Adijo.